Živjo, pokazal vam bom 6 igralnih kart in vas prosil, da si eno izmed njih vtisnete v spomin. Pozor, časa bo malo. Prosim, eno izmed teh kart si vtisnite v spomin. In že jih zapiram, zbiram in mešam. Takole. Temeljito, nad vse temeljito, vzdignem in izberem eno izmed njih. Takole in trdim, da je to vaša karta. Pa poglejmo, tale ni, tale ni, tale tudi ne, tudi ta ne, niti ta. Hvala lepa.